Četrta zapoved. Spoštuj očeta in mater, da boš dolgo živel v deželi, ki ti jo da Gospod, tvoj Bog. Matica, privlačna je bila Mila, Medina, menda materinska, vedno za Boganovi na dosegu rok, se je hipoma umika, postaje z vsakim dihom bolj nedostopna in leži nenadoma, kot za zmiraj za devetimi gorami, ki iz basti drzno štrlijo naravnost v sedanjik, nepreklicno in nepreklicno, on stran vseh prevoznih voda. Pogled na naključno, premično črto, obeta zakrikano zveličanje, ki se odreže vluče na zudene šele v izostrini slupni jasne posmrtne maske, s katere vstaja para. Očetnjava, ne ljubi levi delež, svičena deliščina, sidro na suhem, grezilo, ki se je zagozdilo v razpoki med dvema dnevoma. Z nevidnim bremenom in komaj predavno popotnico steguje zasopki popotnik na vrhuncu noči roko v jutrišnjih studencih, ki izvirajo tik pred njim za nevidno, neprebojno pregrano in se izvivajo čez razvodnico svita po strmem pobočju jutra. Na ukrivljenem hrbtu nosi ukrivljenega očeta, medtem ko ga vodi njegov neroletni, kratkovidni sin. Domovino očetov in mater je celo v nezmotljivem spominu odličnjakov že zdavnaj dogorela in s pogorišča neštetokrat smelo ustala z ognjenimi krihi, s katerimi se je vse ostreje neizbrisno zalisala v zadnjo stran zrke. Saša sta vezani posodi, nerazdružljiva in neodružljiva breda v štritsko zloženem ožilju, krvnem obtoku, ki počasi pušča in zapušča tanko sled, podobno drobni pisavi. Z najhladnejšim ogožjem dregata oboreči osir, ki je že zdavnaj prazen, s katerega se samo vidi še ti. Eno jajčna dvojčka, čeprav jih do smrtno veže rdeča nit pokovine, ne veste drug za drugega. Niti pred ogledalom se ne bi spoznala, čeprav bi lahko bila drug drugemu ogledalu. Zakleta sta v neodtujljivo otroškost. Ali bosta kdaj srečala v daljnih potomcih, ki jim bo nanja tujo zdomogočila neobdeženih kratni prvi konak? Kos za kosom bo treba za nazaj sestavljati razbito, popačeno sliko, zrcalno podobo prednikov, ki niso zapustili ne posnetkov, ne pisa. Thank you.
Ledina, spočiti mačehovski otrok kolobarjanja se odročje veseli leneža, ki bo zavral vanjo vzporedne brazde, podobne sledi, ki jih na polni galini zapuščajo plovila. Motno črtovje. Sprememba namennosti sploh ni pomembna, še več, niti potrebna ni. Pravkar smo namreč izvedeli, da so vse obdelovane površine že zdavnaj zajete v zazidane načrtu. Na izvidu sta torej sproščanje in sprožanje, skorajšnji predpis in njegova pooblaščena overovitev, osvojitev. Otroci in starci stojijo majavo na trdi plitvi prsti, kjer butajo korenine ob pečine tako nepokošljivo kot razburkano balonje občini. Divja jaga bolama omaga. Truma duhov, prednikov, ki se jo v vsakom žiču bolj brez glavo vodila po vse redkejšem znaku, je od lastnega trušča odnošila. Beganje od Boga in nazaj k njemu se končno končuje. Udobno ugnezdani med že in še ne, ta hip sprejmemo le, da nas obljubljena držena posvoji.